Hej, sva Andraž in Davor iz The Sweet Tech TV in danes sva čist navdušena, ker bova za vas ocenila dron. Ja, prav ste slišali, danes vam bova prvič na najmu kanalu predstavila dron in sicer DJI Mavic Mini 2, naslednik Minija iz leta 2019, tako da se zelo zahvaljujeva najmu kolegu, da nam je dal šanso, da sva sprobala to zares luštno napravo. Tako kot se zahvaljujeva tudi vsem, ki se boste naročili na tale najin YouTube kanal, naj jo boste spremljali tudi na Instagramu, Facebooku, Twitterju in pa TikToku. Res ste face, dajmo kar začeti ta video. Shall we begin? Že dlje časa imamo res veliko željo, da bi sprobala nek dron na tem kanalu, tako da bi ga ocenila, tako da bi naredila kakšne res kulske šote za najin portfolio in za najine videe. In ko nam je kolega ponudil šanso, da sva ga testirala, sva jo itak zagrabila z odprtimi rokami. Mislim, hello, gre za DJI znamko, ki res kraljuje na svetu dronov. Se pravi, vesolje je bilo res radodarno z nama zadnje cajte. In spet sva lahko razpakirala novo stvar. V lični škatli na vrhu dobite dron, valjda. V spodnjem prekatu dobite dodatni joystick palčki, pa dodatne kable z različnimi konektorji in dodatne lopatce za propelerje, ki imajo oranžne proge za boljšo vidljivost. Zdaj, v ta najnižjem modelu pa je kontroler. Zelo lepa in zelo simpel prezentacija. Ok, ampak važna je sploh vsebina pakinga, ne po mojem mnenju. In dajva začeti s tem, da dava kar kapo dol DJI-ju, mora priznati, da podjetje res natrola. Čeprav je DJI Mavic Mini 2 majhen dron, ki je, ko je poklopljen, velik lik to pokren, srednje velik telefon, mislim, da je pa ogromen sreden za svetovne zakonodajalce. Po večini svetovnih zakonodaj je treba namreč drone, ki tehtajo 250 gramov in več, registrirati ter za njih opravljati teste za upravljanje in pa pilotiranje. Recimo za Mavic Air 2 ga že morate imeti. To je časovno zamudno in pa itak tudi zelo drago lahko, zato DJI Mavic Mini 2 tehta lik 249 gramov. Ne 250 gramov, ampak 249 gramov. Kot da ga ta zakonodaja ne zajame noter. Kakšno naključje, a ne? Mislim, samo za perspektivo. Kontroler, ki ga dobite zraven v škatli, je težji od samega drona. Da so naredili Mini 2 tako lahko, so za školjko uporabili plastiko in ne karbonskih vlaken ali pa aluminija, kakor pri njegovih bolj premijskih bratih, ki pa so temu primerno tudi bolj dragi. Ampak naj vas plastična konstrukcija ne zavede. Dron ne izpade kakor chipshit. Plastika je trdna, vse vidne komponente so dobro zavarovane, kakor tudi vidni ventilatorji, kar preprečuje vdor prahu in vlage. Ker je dron tako lahek in majhen, ga je tudi zelo lahko za upravljati in zelo lahko leti tudi čez kakšne majhne špranje in v ovirah brez težav, tako da ga je tudi enostavno uporabljati, ker je tudi enostaven na začetku nastal za uporabo sploh. Ok. Prva stvar, ki jo bomo naredili, da bomo šli čez samo inicializacijo in programske in strojne opreme, najprej bomo poskrbeli za drona. In sicer bomo odprli zgornji dve krili, potem spodnji in pa odstranimo zaščito za gimbal za kamero plastično. Čist simpel. Druga stvar, ki moramo poskrbeti, sam kontroler. Kontroler vzamemo ven in pa napajalen kabel. V bistvu povezalen kabel, ja, za to, da se poveže kontroler z telefonom, potem to bomo še naredili. Zdaj pa kontrolni paličici, se pravi
leva in desna stran. Sem noter date, malo zašraufate, nič posebnega. In kontroler je pripravljen, zdaj pa na software. In sicer gremo v telefon in gremo v privzeti brskalnik, nov zavihek in vtipkamo DJI, Fly App APK. In nam odpre in gremo do download centra. Na uradno stran njihova. Tako, imate prompt za zloadat in nam da prenos, damo prenos. Midva sva to že zloadala, v bistvu, ker pač majčkeno dalj časa traja, tako da samo klikam na eno izmed teh. Damo namesti. Mogoče vas bo še vprašali, če lahko dovoli iz tega neznanega vira date. Ja, samo potrdite. Dovoljenja damo vsa. Med uporabo aplikacije. Dovolj za to, da boste lahko v galeriji dostopali tudi do slik iz te aplikacije. Filmček preskočimo, potrdimo te z avtorizacijo. Tole bo midva preskočila, kaj je pač improvement project. In pa vpišemo se svojim mailom. Spet uporabniška navodila, damo start. To preskočimo, pridemo v glavne mini aplikacije in damo poveži. Zdaj v bistvu najbolj, da ga ta prvi kar izberemo DJI Mini 2 in zdaj ga daš noter v konzolo, opneš. Midva so v bistvu tukaj so navodila, tudi midva so tiste palčke že dala gor. In pa v bistvu zdaj kabelček so tudi zadaj že dala, zdaj pa treba samo še kabelček dati noter v sam telefon, USB-C, imate pa tudi USB-C v micro USB za kakšne starejše telefone. Video testirava, ker ima veliko na testu tudi OnePlus 9, kratek klik pa dolg klik. Evo, in ko slišite zvok, je tudi konzola inicializirana, tukaj imate prompt, vsakič, ko povežete telefon s tem kablom na to konzolo, da se avtomatsko zažene ta aplikacija, to je priporočljivo, zelo fletano in date dovoli, pa še enkrat. Potem pa zdaj v bistvu to damo na stran, še dron pržgemo, to je pa tudi tukaj spodaj. Tukaj pa spet date kratek klik pa en dolg klik. In slišite, majčkeno se je zavrtel. In zvoki. Potem pa gremo nazaj na kontroler in damo tam camera view. In majčkeno počakamo, da se vse tukaj to skupaj konekta. In evo, že vidite najino sliko. Obožujeva, da so posod dali USB-C vhode in nič ni mikro USB-ja, tako da hvala Bogu. DJI aplikacija je poenostavljena verzija aplikacij za njihove dražje drone. Ja, DJI ima zelo veliko aplikacij in drugače ima vse potrebne funkcije. Kontroler je sicer zelo trpežen in tudi kontrole so v bistvu zelo odzivne. Ne, niso to, kot recimo pri DJI Phantomu, ampak to se že zgovarjamo v drugi klasi dronov. DJI Mini 2 je namenjen za začetnike v svet dronov, za ustvarjalce vsebin, kakor sva midva, valjda, za pohodnike, ker je pač tok lahek, in tudi bolj zahtevnih uporabnikov ne bo pustil ravnodušnih. Njegova zanesljivost mu daje predvsem njegova najbolj posodobljena funkcija, povezava OcuSync 2.0, za boljšo povezavo, ki deluje na podlagi radijskih frekvenc in je boljša od prejšnjega podaljšanega Wi-Fi-ja, ki je dostikrat izgubil povezavo. K sreči je DJI OcuSync 2.0 na Mini 2 prenesel iz svojih dražjih bratov in ga imajo zdaj zato vsi njegovi droni, razen DJI Sparka. Ta povezava ima sicer majhen zamik in z njo lahko teoretično spremljate predoglede videov tudi do 1080 pikslov, ampak dejansko jih lahko zares samo v 720 pri 30 fps-ih. Sama lahko potrdiva, da nisem imela nobene težave s samo povezavo med kontrolerjem in dronom. Če bi pa že izgubili to povezavo, pa dron lahko samo dvignete na višino in spet pridobite signal, tako da bi mogla biti kontroler in dron brez problema povezana in ga imate lahko spet v kontroli. Look at me, sure. I'm the captain now. Boljša povezava se res orang pozna. Če ste z originalnim
minijem lahko leteli do največ 4 km, lahko z dvojko do kar 10 km. Ja, itak, če baterija to dovoli, najprej ne to opozim. Verjetno ne bo. No. Vseeno se upgradi ne ustavijo tukaj. Samo če primerjamo cifre med originalnim minijem in dvojko. DJI je razen kinematografskega načina, ki še vedno pri hitrosti 14,4 km/h, pohitril oba ostala načina letenja. Normalni način je pohitril iz 28,8 km/h na 36 km/h, športni način pa je iz 46,8 na kar 57,7 km/h. Ali povedan po domače. Maksimalna hitrost tega drona je 16 metrov na sekundo in za kar 23% hitrejša od njegovega predhodnika. Pa čeprav je to majhna stvar, ne zgolj omenja še to, da se sliši sicer brnenje motorjev, ampak niso fejst glasni. In nismo še zaključili, ne? Prvotni DJI Mini je imel težave pri vzletanju na višji višini, kjer je bil zrak pač redkejši, ne logično, kar je bilo tudi dosti neugodno za kakšne kribolasce, ki so imeli ta dron. DJI je to popravil pri tem Miniju dvojki, tako da zdaj lahko zleti tudi na 4000 metrih, kar je 33% više, kot je bilo pa pri predhodnikov. In čeprav je majhen, lahek, se lahko zaradi izboljšanih močnih motorjev brez večjih težav tudi upira vetru. Nekateri uporabniki poročajo, da so ga brez problemov poslali tudi v vetrove z hitrostjo 60 km/h. Wow. Sam tega ne bi vsem priporočal, ker se lahko hitro poškoduje. Tudi mi smo ga pa sprobali na rahlo vetroven dan, pa ni bilo nobene večje panike. A ja, pa še to. V višino ga lahko baje pošljete do največ 500 metrov, oziroma toliko kot sami nastavite, kar je super za varen let, da se izognete krošnjam in daljnovodom. Tudi DJI Phantom ima blokado naštimano na 500 metrih, čeprav je slednji v testih višine prilizu tudi do 1400 metrov, kar je dejansko že... Ampak spet ne predlagava tega. Ne. Do us a favor. Don't try this at home. Z njim torej lahko letite više, hitreje in dlje, in Mini dvojka lahko glede tega premaga kar dost profesionalnih dronov. Če se še hočete pozabavati z letenjem, morate imeti tudi dobro baterijo. In pri tako majhnem dronu je to zmeraj nekak razlog za skrb, po moje, ker baterija ne sme biti preveč velika, da dron tudi ni preveč težek. Zanimivo je, da so pri Mini 2 kapaciteto baterije dejansko zmanjšali in je zdaj namesto 2400 mAh velika samo 2250 mAh, verjetno so s tem tudi pridobili tisti gram teže. No, ampak so pa pri bateriji spremenili voltažo, dejansko zdrži dlje pa je, plus lahko uporabite baterijo od originalnega Minija, ki bojo še zmeraj delale tudi na tem dronu. DJI trdi, da nova baterija drugače zdrži 31 minut, kar je točno 1 minuto več kot pri predhodniku. Zdaj si verjetno mislite, wow, 1 minuta, to pa je razočaranje. Ampak tista 1 minuta je dejansko razlika med tem, da vaš dron varno pristane ali pa konča v reki. In verjemite, da vam lahko potrdiva, da naredi razliko, sam ne naj spraševati za kva. Pri našem testu dron sicer ni zdržal toliko cajta. Je pa res, da pogoji niso bili čisto idealni in pač niso bili v laboratoriju. Redko kateri DJI dron drugače drži svojo baterijo dlje kot 20 minut, tako da so bili rezultati sprejemljivi. Nekateri uporabniki sicer poročajo, da prihaja do napake pri funkciji auto discharge, ampak v tem bova pustila povezavo spodaj, ker bi to pač zahtevalo dodaten video. Vse sicer tudi ni rožnato pri DJI Mavicu Mini 2. Dron nima namreč horizontalnih senzorjev za izogibanje oviram spodaj. Midva so sicer mnenja, da bi morali biti tovrstni senzorji zakonsko obvezni za vse proizvajalce dronov, saj spredi, ampak tako pač je pri tem dronu, zato morate biti z dronom sam še dodatno previdni. Zgleda tudi, da ima sicer nek spodnji senzor, ker ko sem ga jaz hotel od spodaj prijeti in pa tudi roko sem sam spodaj dal, se je dron malo dvignil in nek senzor očitno je. Mini dvojka tudi nima Active Tracka in pa Hyperlapsa, tako da če so vam te stvari pomembne, boste za nje mogli pogledati nekam drugam. Kljub temu pa ima ta dron druge varnostne sisteme, skoraj da najboljše v svoji klasi, vsebuje GPS, GLONASS in pa Galileo satelitski modul, ki mu omogoča, da se vrne na izhodiščno točko, če se slučajno izgubi povezava. DJI Fly aplikacija sporoči, ko nivo baterije pade glede na določeno raven, prav tako pa tudi opozori, da se mora naprava vrniti, če doseže določeno distanco.
Zdaj, če lahko kaj grajeva, je to, da opozorilo za baterijo objavi precej pozno. Vsaj nama je šele malo nad 20%. DJI Phantom je glede tega bolj konzervativen, saj pa je veliko hitreje opozori, da je baterija dovolj samo še za povratek, in ko se vrne, je baterija ponavadi še za okoli 20%. Pri našem testu drona je imel najin kolega Blaž v povratku baterije samo še za 5%, kar ni glih razkošje, zlasti če se pač borite proti vetru. Ja, malo nevarno je. Dron prav tako zaradi tega spodnjega senzorja drži višino in pozicijo na mesto, tako da lahko date tudi stran roke iz kontrolerja in bo tam visel. Trust me. Pa ga ne bi smel odnesti nikamor, če ni res hudega vetra, prav tako pa sam avtomatsko lahko pristane, če mu seveda ne zmanjka baterije. Ko pa smo že pri pristanku, nogice tukaj le pri tem dronu bi bile lahko malenkost daljše. To sicer ni problem, če imate travo, ki je ravno pokošena, ali pa neko drugo ravno podlago. Če bi ponavedamo pristali nekje v travi, ki je v bližini neke debele veje ali pa kamna, bi ga pa lahko močno poškodovali. Zdaj pa še na kamero. Kljub majhnosti ima DJI Mavic Mini 2 senzor v velikosti 12 megapikslov, ki dela dobre posnetke do največ 4K per 30 fps. Posnetki imajo dober dinamični razpon, fotke pa so ostre, brez šuma, z dovolj podrobnostmi in kontrastom, tako da večinoma sploh ne potrebujejo popravkov v postprodukciji. Ko smo že pri njej, Mini 2 omogoča zajem RAW formatu, tako da boste lahko kasneje posvetili sence, če se vam bodo zdele pretemne. Poleg tega ima inštalirane različne mode, s katerimi lahko poznamete kratke klipe, lahko pa jih objavite kasneje tudi na družbenih omrežjih. Na voljo si sicer 4, droni, vijačenca, raketa in pa krog. Pri slabši svetlobi začne kvaliteta posnetkov malo padati, noter se prikrade več šuma, ne bi ga glih priporočala za kakšne sončne zahode, čeprav bi bilo to zelo lepo videti. Ampak tudi v teh pogojih, recimo, je kamera še nekako zmeraj spodobna, čeprav ni pa lik presežek, ima pa tudi določene omejitve, nima HDR načina in pa Cine Light barvnega profila. Gimbal se v športnem načinu malo povesi in ostane na okoli 15 stopinjah in ima tudi manj placa za samo manevriranje in stabiliziranje slike. Kamera ima tudi dvakratni zoom, ki je super, če morate na hitro kropati v kader. Morate pa vedeti, da je to digitalen zoom. Ja. Glede na ceno je to čisto sprejemljiv, ne morate pa pričakovati, da boste tukaj dobili, ne vem, Hasselbladovo kamero, ki je sicer rezervirana za bolj premijske modele, kot je Mavic 2 Pro. Kljub temu pa je fotografija valjda še zmeraj boljša kot pri DJI Spark, da od ostrine fotk napram miniju originalnemu sploh ne začne. Ker ima DJI zgodovino zelo dobrih posodobitev, upava, da bo tudi v prihodnosti dodal še kakšne novosti, ki bodo izboljšale samo uporabniško izkušnjo še dodatno. In to je bil za vas DJI Mavic Mini 2. Obstajajo boljši droni na trgu? Absolutno. Mavic 2 Pro je glih tako prenosen, samo ko enkrat z njim vzameš še vse baterije, pa kontroler, sabo nosiš že kar orang breme, pa še dražji je. Mavic Air 2 ima senzorje za izogibanje oviram, 4K per 60 fps, ta jih ima 4K per 30 fps in ima 48 megapikslov velik objektiv. Ampak spet, je dražji. Torej, DJI Mavic Mini 2 je odličen kompromis med ceno, mobilnostjo in kvaliteto slike, zaradi katerega se ne boste odrekli prevečim stvarem tem. Tudi če ste bolj zahteven profesionalc, če ste pa začetnik, je pa to res odličen dron tam v okolici 500 evrov, ki ga z veseljem in brez problemov priporočava, pa še strožjim zakonom se pač izognete, to je še en dodaten plus. Še cena v evropskih državah se razlikuje glede na DDV, ampak v povprečju se giblje tam od 448 evrov naprej, če kupite samo dron, in pa od 584 evrov do 619 evrov, če ga kupite v paketu z baterijami in polnilno postajo. In to je to, kar sem imela za vas povedati o Mini 2. Še enkrat hvala najnemu kolegu, da so ga lahko sprobala, kakor tudi valjda kolegu Blažu, ki nam je priskrbel svoj tehnični input. In pilotiranje. Res je. Priznava, da se bo težko ločila od njega, ker je bil toliko zabavna izkušnja. Vi nama pa zaupajte dol v komentarjih, če bi se odločili za nakup tega drona in če rabite, da vam še kaj dodatnega odgovoriva ali pa kaj dodatnega poveva. Nič, to je bilo za danes končno vse. Uživajte na polno, na varno
pa da se čim prej vidimo v naslednjem videu. Čau!